Lepo pozdravljeni, dragi ljubitelji in cenjene ljubiteljice neodbojne malo nogometne žoge. Pred nami je jubilejna 10. oddaja, v njej bomo videli, kako je Ekstrem dosegel kar 2 gola ob zvoku sirene. V žogi spominov bomo obudili izolski uspeh, ko so pred 4 leti na domačem parketu kar 9-3 premagali Gorico. V tujino potujemo skupaj s Tinetom Kapunom, najprej pa k aktualnim novicam in selekcioniranju mlajših, ki je potekalo ta in prejšnji konec tedna. Minulo nedeljo se je z vadbo v Tolminu sklenil prvi del novega ciklusa izbirnih treningov igralcev v starostni kategoriji U19. V Posočju je pod taktirko Mirana Rejca, Marjana Jamnika in Artura Stepeta 2 uri marljivo treniralo 16 igralcev. Zaradi poškodb sta izostala Vito Farina in Matic Krapeš, zaradi prihajajočih obveznosti v članski izbrani vrsti pa Nejc Hozjan. Čez 14 dni imamo nov zbor. Videl sem nekih potencialnih fantov, na katerih se splača delati. Nekatere bomo zamenjali, ampak to ne pomeni, da bodo odpadli, ampak bomo preizkusili nove igralce. Imeli bomo še 2 zbora, potem zaključni zbor je pa konec aprila, v katerem bodo vse skupine sodelovali na zaključnem turnirju. Na treningih so sodelovali mladi obetavni fantje z primorskega dela Slovenije, vzhod je bil aktiven v Benediktu, center pa v Sodražici, kjer je delo obiskal tudi koordinator programa Tadej Levstek. Tako kot že 2 leti nazaj, tretja sezona tega izbirnega selekcioniranja, jaz sem vesel, da zadeve potekajo po ustaljenem ritmu. Več ali manj imamo iste koordinatorje in pa njihove namestnike, kjer smo pač dodali zraven še pri centru Mihelič Mitjo iz Ekstrema. Jaz sem zadovoljen, da nam je zveza prisluhnila, da po tej poti še vedno lahko selekcioniramo oziroma delamo s temi mladimi fanti in vidimo, če je kakšen fant, bom rekel, nek potencial, ki lahko da nekaj več tudi mogoče mladinski vrsti, kar je bila v bodoče že kar praksa, tako da bom rekel, iz preteklih sezon smo ponavadi 6-7 fantov priključili, bom rekel, mladinski reprezentanci in jaz upam, da se bo ta stvar nadaljevala tudi v bodoče. Nad mladimi so v Sodražici bdeli Mitja Jontes, Sejat Nadarević in Mitja Mihelič. To so prihodnost slovenskega futsala, verjetno v bodočnosti. In tako, ko se zmeram, rekel še enkrat, povem, to je najboljša stvar, kar se lahko naredi. In jaz upam, da se bomo zbrali še pri U15, da bi še tam začeli, da ta panoga dobi še malo večji zagon. Med prisotnimi pa so bili tudi takšni, ki so že zaigrali v reprezentanci U21. To mislim, da je pač dobro, da se zbiramo, da bi se tudi večkrat zbirali. Do sedaj je bilo malo manj zbor, ampak letos načrtujejo več. Upam, da bomo udeleženi vseh. Selekcioniranje se bo nadaljevalo tudi v prihodnjih tednih. Vsi najboljši pa se bodo spomladi srečali na zaključnem turnirju. Remax Maribor in Oplast sta zmagala v gosteh Ekstrem Puntar in Dobovec, pivovarna Kozev pa pred domačimi gledalci. Na lestvici to pomeni, da je Litija padla na 5. mesto, Ekstrem je zdaj v raju. Četrtemu mestu se je približal Remax Maribor, Sevnica pa ima zdaj 4 točke zaostanka. Na dnu brez sprememb. Prva nocojšnja postojanka je Tolmin, kjer uporniki po suverenem začetku niso želeli oddajati točk prav tako suvereni Litiji. Obe ekipi sta presenečenje sezone, saj je malo kdo pričakoval, da se bosta ti dve zasedbi borili za končnico. Rumeni so začeli pogumneje, Puškar je bil uvodoma 2-krat na preizkušnji, v 9. minuti pa je mrežo načel stari znanec Posočja Ručna. Horvatovi niso računali na poškodovanega vrhovca, manjkal je tudi nekdanji puntar Totošković, prednost bi lahko podvojili, če prečka ne bi zaustavila koga drugega kot Ručne. V zadnji minuti je puntar imel na razpolago udarec z 10 metrov, poskusil je do tega kola še prvi strelec lige Laharnar in premagal Puškarja za izenačenje na 1-1.
Ja, mislim, da zaenkrat nam gre kar dobro, pred sezono ni noben tako pričakoval. Tako da mislim, da je vse nadaljevalo tako naprej, pa bomo na koncu vsi veseli. Važno, da imamo te štiri na koncu in to je to. Ste se bali te tekme, ker ste bili brez Toškoviča in pa Vrhovca? No, dobro, seveda smo vedeli, da smo kar močno oslabljeni, ampak nismo bali. Mi smo šli, mislim, da so se fanti dobro borili, vidite pa, da lahko v futsalu odloč en element igre, ki naš ni bil danes dober, čeprav moram pohvaliti fante za borbo. Na koncu oni zasluženo zmagali zaradi tega elementa, ki so ga pokazali, da so boljši. Mi vemo, da je tukaj vedno težko igrati, že s prejšnjo ekipo, ki je bila veliko bolj izkušena in veliko bolj kvalitetna, smo vedno težko zmagovali, tudi zgubljali, bom rekel. Tako da mi smo šli na ta gostovanje, fandi so se borili, jaz jim čestitam, pa zasluženo zmagati. Sedaj imate dva velika skalpa, torej premagali ste nekdanje in aktualne prvake. Ja, to je v bistvu samo ena potrditev tem fantom, da delamo dost kvalitetno, da delamo dobro, da uživamo to, kar delamo in rezultat nas malo nas tudi, kako bi rekel, nam godi, oziroma rezultat prihaja. Ne? Tako da smo izredno zadovoljni s tem prvim delom sezone in je pa res, da se ne bomo ustavili in hočemo še več. Se je treba torej letos pripraviti na zelo široko konkurenco za vrh? Ja, normalno, liga je zelo izenačena, vsaka tekma je nek novo poglavje, tako da res pač po mojem mnenju mislim, da bomo morali še dobiti mogoče kakšno okrepitev dve, da bi lahko bili konkurenčni in seveda naš cilj še vedno enak, da pridemo med štiri ekipe. Vodilni proti zadnjim, tako bi lahko na kratko opisali srečanje Dobovca pivovarne Kozel proti Velikim Laščam. Kazalo je, da velikih vprašanj o tem, kdo bo osvojil tri točke, ne bo, vendar je tekma potekala po samo svojem scenariju. Črno-beli so uvodoma proti vratom gostov sprožili neverjetno veliko strelov. Večkrat se je moral izkazati Pucihar. Takrat, ko pa ni bil na mestu, so za zgrešeno priliko poskrbeli kar gostitelji. In takrat, ko je bil strel dovolj natančen, je za razočaranje poskrbel okvir vrat. Nato pa se je Kozlom le odprlo, v sedmi minuti je prvič zatresel mrežo Mordej. Da je bilo vse lažje, premoč na terenu se je začela kazati tudi na semaforju. 12. minuta je zabeležila povišanje in hkrati tudi rezultat polčasa. Po premoru so prvo priložnost imeli tudi Veliko Laščani s protinapada, a ni bil še čas za njihov zadetek. Kozli pa so nezbranost v zadnji liniji kaznovali s tretjim golom, tokrat je zabil Kroflič. Ko ima žogo v nogah, Simeunovič je vselej nevarno, to ve vsak, a še vedno zna nekdanji slovenski reprezentant najti pravo rešitev. Kar je pokazal v 25. minuti, znova je bil strelec Kroflič. A šele zdaj se je začelo pravo dogajanje. V vrstah Dobovca je na parket stopilo nekaj rezervistov, Veliko Laščani so začeli izkoriščati luknje. V obdobju 3 minut so trikrat premagali zadnjo linijo Kozlov. Prvič je bil uspešen Klarič. Nato je sledil zadetek Čoža. Le na en gol razlike pa je svoje popeljal Vidic 10 minut pred koncem. Četrto priliko za remi pa je tako zapravil Sadar. Z Dobovcem zdaj ni bilo več šale, morda je po utekanju še enkrat upravičil naziv bombarderja z razdalje za dokončnih teniških 6-3 pa je poskrbel Kroflič in se 4 goli na tekmi povzpel na prvo mesto lestvice strelcev. Kozli doma tako ostajajo še neporaženi. Je tašnega, je težko ponovljivega, predvsem v Izoli ne vidim nekoga, ki bi prevzel vse to, padla je malo tudi volja do vsega tega, že to se vidi tudi nasploh, ni več nekih turnirjev na obali in to še posebej v Izoli je ta futsal nekako padel za to, tako da ne verjamem. Marko Hrvatin je bil eden glavnih igralcev Izole, ki je danes ni več na slovenskem futsal zemljevidu, a je še pred 4 leti zapisala zgodovinsko zgodbo. Zdi se, kot bi bilo včeraj, ko je dvorana napolnjena z ribari na krilih ponesla svoje varovance do končnega 4. mesta, na tej poti pa so izločili favorizirano Gorico.
Dvoboj se je zaključil po treh tekmah, medtem ko so na prvi severni Primorci v svojem balonu slavili, so jim na povratnem Izolani odčitali pravo nogometno lekcijo. Kar 9-3 je bilo, 5 golov pa je dosegel Marko Hrvatin. Ja, nekako vedeli smo, da so pač Goričani veliki favoriti. To so pokazali že na prvi tekmi, ki mislim, da so nas gladko premagali. Ampak nekako smo se počutili in vedeli, da v Izoli se da spreobrniti ta rezultat. Ampak vedeli smo za neke goriške probleme, ki so bili, ki so se govorili zdaj, kaj je res, kaj ne, pač nisem jaz pravi naslov. Ampak mi se z njimi nismo obremenjevali, šli smo tekmo 100% in upali, da se bo zgodilo to, kar se je. In zgodilo se je, da je Izola že po 6 minutah povedla s 3-0, po 17 4-0 in na odmor odšla s prednostjo 5-0. Ne, mislim, da neka živčnost se ni čutila. Jaz se osebno nisem tega opazil, kajti nisem niti bil skoncentriran na pač nasprotno ekipo. Ampak nekako vsi vemo, kako je, ko na začetku dobiješ 2-3 gola nepričakovano, je potem težko se zbrati in dejansko je šla tekma v eno smer. V tej smeri pa se je nadaljeval tudi drugi polčas. Šele pri rezultatu 7-0 so Goričani uspeli znižati, na koncu pa so prejeli še dodatna 2 gola. Naloga je bila dokončana 4 dni kasneje in Izola je prišla do polfinala, kjer je klonila proti Puntarju, ter nato v boju za 3. mesto še izgubila z Litijo. Žal pa je to zgodovina, ki verjetno v kratkem ni več ponovljiva. Drugo četrtfinalno srečanje leta 2010 med Izolo in Gorico si boste lahko še enkrat ogledali v četrtek na 3x2nv.futsal.si v sklopu projekta Futsal TV. Ponovno odhajamo na parket prve slovenske futsal lige v Sodražico, kjer sta se prekrižali poti Ekstrema in Sevnice. Moštvi sta napovedali boj za 4. mesto, a verjetno bo v končnici prostor le za enega. Na začetku nekaj poskusov na eni in drugi strani so bili tako beli kot črni nenatančni pri zaključku. Tekma ni in ni stekla. V drugi polovici prvega polčasa sta svoje znanje morala prikazati tudi Govekar in njegov kolega na nasprotni strani. Desnico je preizkusil Kurtič, žoga pa je končala v kotu. Uigrana akcija Sevnice se ni šla, Govekar pa je imel kar precej sreče s posredovanjem, žoga ni hotela končati v mreži. Najlepšo priložnost prvega dela je imel Martič, tudi on ni bil učinkovit, 2 sekundi pred koncem pa se je zgodilo sledeče. Konc prvega polčasa, namesto da bi pol minute pred koncem povedali 1-0, smo dobili spet nek smešen gol, ki ga lahko zlija sami. Čeprav smo pol drug polčas odigrali boljše, bolj agresivno, tako kot bi mogli. Nam vendar ni uspelo še večkrat zatresti mreže, ne, tako da na koncu pač porasne. Ja, seveda smo prišli v Sodražico danes po 3 točke, sam smo šli tako v tekmo, kot da bi bili, ne vem, Cici Bani, ne pa prvoligaška ekipa, kar se nam je na koncu tudi maščevalo, ker tako, ko greš v igro, tako na koncu se ti vrne. In ste tudi, mislim, kakje gole pa mi letos dobivamo, to je pa za sfero znanstvene fantastike, sam kajč pa Ekstrem bil danes boljši. Bolj si je želel zmage, ni pa nič, ni pa treba naprej trenirati, delati. Vse se vredno razbremeniti, ker vredno največja tvorica že malo pobegla in tako da delati naprej in pokal napriditi na Final Four in gremo. In kar se je zgodilo v prvem, se je ponovilo tudi v drugem delu, 3 sekunde pred koncem in ponovno sirena ter žoga v mreži za končnih 5-1. Na pomoč na poti do kakšne točke so ob domači publiki računali igralci Benedikta. Oplastovci so morali na najdaljšem gostovanju zmagati, če so želeli skok na drugo mesto, začeli so bistveno bolj napadalno. Prvo akcijo je zgrešil Lenarčič, druge pa ni zapravil. Kobarici so torej prvi zatresli mrežo, tekla je 8. minuta tekme. Pred povišanjem vodstva je soldat na preizkušnjo postavil zadnjega čuvaja mreže Benedikta, ki je žogo z bravurozno obrambo odnesel v kot.
V 13. minuti je vse sam opravil širok, prebil je levo stran in z levico podvojil prednost gostov. Prvi pravi poskus na vrata Oplasta pripisujemo Drašaku. Bratić je bil na preizkušnji, ki jo je opravil z odliko. V drugem polčasu pa je moral tudi reprezentant kloniti, ko se je sam pred njim znašel Seneković in gostiteljem ulil upanja v morebitni preobrat. A to so bili vendarle računi brez krčmarja. Pred tretjim golom še ena prilika na vsaki strani, nato pa hiter protinapad Oplasta in veselje tudi za sedmico Vulikića v 28. minuti. Počasi, a vztrajno, je Oplast trl odpor Benedikta. Dve minuti kasneje je bil širok v vlogi driblerja in na to podajalca kapetan Soldat se je zahvalil, ter tako tudi svoje ime vpisal v statistiko strelcev. Drašak na tej tekmi ni imel sreče, ko je opravil vse po željah, se je njegova bomba zalepila naravnost na okvir vrat. Medtem, ko je bil naslednji poskus Kopuna izveden nekoliko preveč po sredini, da bi v skrbi spravil Bratića. Tekma se je bližala koncu, vprašanja, kdo bo zmagovalec, ni bilo več, ko Sterle je z levico streljal mimo cilja podobno kot Benedikt v enem od naslednjih napadov. Zadnji gol je zopet velika zasluga Široka, ki je v sredini želel najti soigralca, Klemenčič pa je imel precej smole, saj je žogo za končnih 5-1 pospravil kar v svojo mrežo. Eden od naših letošnjih mnogih hrvaških legionarjev je postal Tine Kapun, dolgoletni član Bronxa, Škofi se je odločil, da se preizkusi na tujem. Prvič sem pristopil v tujino, ne? Tako da sem se želel preizkusiti, ker 5 let oziroma 6 let prve lige sem dosegel zgolj en pokal sem svojil, pa sem rekel, gremo probati še malo na Hrvaško, kaj te ambicije so za prvo ligo tam. Ne? Pri drugoligašu Podpičanu pa ni sam, saj ima družbo dolgoletnega prijatelja in tudi soigralca Marka Hrvatina. Ja, v bistvu oni so pač me poklicali, če me ne bi verjetno bil stal v Škofijah, tako pa je šel še moj prijatelj Marko Hrvatin dol, tako da so šla skupaj, da so skupaj, ker sam verjetno ne bi šel. Na zadnji tekmi so presenetljivo izgubili pred tem eno srečanje, remizirali, kar niso pričakovali v vodu, v sezono pa so igrali tudi pred polno dvorano proti Dinamu, ko je Kapun dosegel zadetek. Ja, sem podal mojemu prijatelju Marku to žogo, on mi je frcnil jo po lini, jaz pa sem udaril proti golu mimo vratarja, igralec pa je na črti želel zbiti, ampak je sam pospremil žogo gol. Kljub temu, da Hrvaška druga liga poteka po posameznih regijah, pa se najdejo tudi dolga gostovanja. Ja, do domače dvorane imamo nekje eno urco v Pazinu, če pa igramo v Labinu je urca 15. Gostovanje smo dali že najdaljše skozi in sicer je bilo v Otočcu iz Kopra 2 ure 45, skoraj 3, tako da je kar naporno. Na sporedu pa je bil tudi že slovenski derbi proti Histriji. 4-4 je končalo, smo bili boljši celo tekmo, celotno srečanje. Bi lahko jih tudi povedi za 4-5 zadetkov, da na koncu zadnjih par minut so šli z golmanom v polje, oni pa so nam dali 3 gole in izenačili. Predsednik je bil malo razočaran, mislim malo, kar razočaran, ker še posebej, ker smo vodili 4-1 in smo nezrelo smo dopustili 3 gole. Zdaj pa si poglejmo, kako so nastopili preostali naši. Kristjan Čujec se je vrnil v moštvo Astija po poškodbi kolena. Njegovi so po novi zmagi prevzeli prvo mesto na lestvici. Dejan Bizjak je kljub golu izgubil in klonil Forlini več v formi, kot je bil na začetku leta. Na Hrvaškem pa sta se med strelce vpisala oba prvoligaša. Igor Ostretkar je dosegel kar 2 gola, Alen Fetić pa enega in zdaj si ga poglejmo. Splitčani so na drugem mestu, Makarska pa na 6. V drugi ligi je bil Podpičan poražen, Histrija pa je v tem tednu uknjižila 2 prepričljivi zmagi.
Ostala nam je še zadnja naša tokratna tekma tedna. Odšli smo na Škofije, kjer sta se pomerila Bronx in Remax Maribor. Če smo bili dobri, vse smo tudi pihali do zaključkov, vendar jih je vratar dobro odbrano. Preveč ležerno smo šli na njih, nismo šli trdo, oštro. To nas je obrestovalo z petimi ali šestimi goli. Smo mladi ekipa in gremo naprej, kaj češ? Zaslužena zmaga. Fantje so igrali točno tako, smo se zmenili. 30 minut smo odlično igrali, kontrolirali tekmo po vsem. Potem so pa že mislili, da je to malo ekzibicija, malo se začeli atraktivnim potezam. In se nam je malo maščevalo, ampak jaz mislim, da smo vseeno kontrolirali tekmo, tako da lahko je bila mogoče še celo višja zmaga, ampak igrali so na koncu malo več tisti, ki manj igrajo, da dobijo izkušnje, zato mogoče tako gol več, ampak če potegnemo črt, jaz sem zadovoljen, da smo dobili 3 točke v tem gostovanju, ki ni najlažje. Čestitam pa tudi ekipi Bronxa za fair in športne igre. Poglejmo, kaj nas čaka v naslednjem krogu. V Litiji ponovitev lanskega finala za naslov prvaka, derbi Dnabo v Velikih Laščah, štajerski obračun med Sevnico in Kozli pa prav v Sevnici. Remax Maribor gosti Ekstrem Puntar pa doma Škofije. In tudi to je za ta teden vse. Hvala, ker ste bili z nami. Se vidimo naslednji torek.